Dobrodošla, dobrodošel na današnji meditativni vaj. Udobno se namesti, lahko sediš ali ležiš. Zapri oči. Nekajkrat globoko vdihni in izdihni. Tvoje dihanje je počasno in ritmično. Opazuj svoje telo, kako se z vsakim vdihom in izdihom počasi sprošča. Morda čutiš napetosti v telesu. V točko napetosti pošli vdih in izdih ter jo zavestno sprosti. Morda misliš neprijetno misel. S pozornostjo jo objemi in jo nežno odslovi. Ne razmišljaj o ničemer. Ne vrednoti, ne obsojaj. Ne obremenjuj se z ničemer. Samo opazuj trenutek tukaj in zdaj. Vsak trenutek posebej, enega za drugim. Med vdihom in izdihom se za trenutek ustavi in opazuj točko nič. Opazuj svoj vdih, izdih, vdih, izdih. Tvoje telo valovi v ritmu dihanja. In to je tvoja edina naloga tukaj in zdaj. Če se pojavijo kakršnekoli misli, svojo pozornost nežno usmeri nazaj na točko nič. Točko med vdihom in izdihom. Kakšna je tvoja točka nič? Kakšne barve je? Kako jo slišiš? Kako jo občutiš? Prepusti se točki nič in naj preplavi tvoje celo telo. Vsakič znova. Zdaj je tvoje telo osvobojeno vseh napetosti. Je lahkotno, očiščeno in pripravljeno sprejeti energijo ljubezni in hvaležnosti. Vdihni ljubezen. Srečo. Hvaležnost. Zdravje. Mir.
samo opazuj, čuti in uživaj. Thank you.